Fajn, da si prišel v pečo, ker danes imamo fejst lepe stvari za skuhati. Ja, jaz v bistvu bedrca sem že opazil in bedrca so bila meni zmer zelo všečna zadeva. Verjamem, da našim gledalcem tudi. Mene samo zanima, če bom lahko jaz to na koncu vse pojedel. Jaz ne bom, tako da rabim enega. Super, da si prišel. Krasno. A se kar lotva? Deva. No, pa deva. Tukaj le malo lepo v bedrci, bom jaz kar prerezal. So te boljša s kožo ali brez? Ma, sam, da so tako zaprijetno. Aha, to je meni pri bedrcah pomembno. Glavno, da jaz lepo tukaj le zadanem, da bodo šla. No, vidiš, lahko bi ta prvo kožo dol vzel, kar bo tako le šlo še lažje, evo. Moram pa priznati, da jaz še nikoli nisem tega počel, da bi kakšni slekel kožo. Mislim, da bi bedrom slekel kožo, tako je. Veš kaj, meni je mogoče malo preveč masno s tole kožo. Ne vem, kaj imajo gledalci radi. Bomo naredili, da ne bo preveč pregrete maščobe. Malo bova še zarezala tole meso, odhole do kosti bomo zarezali, da bo se lepše zapekl. Vsaga na obeh straneh. Dobro. To si bom zapomnil. Pa lepš bo zapečeno. Evo, takole. Kaj morava pa zdaj storiti? Pripraviti morava, da bo lahko pekla. Jaz bom kar v klopu nastavil lepo na temperaturo pečenja. To je nekaj zelo moderna zadeva. Mava Bluetooth povezava. Se pravi, mi dva zdaj čakava pisk. Evo. Segreta je. Lepo odkrijem. Tole bova malo mahnila. Dava noter bedrca. A tukaj ti lahko pomagam? Lahko, ja. Lej, bom enega dal jaz, ostale pa lahko kar ti noter. Ti malo maknem. Ja. A veš, zato, da še jaz malo delam, da ne bodo pol rekel, lejga lenuharja, to je pa sam jest prišel, ne. Evo, lahko jih takle malo lepo pritisneva, da se bodo lepo spekli. Zato so jih tudi zarezala, veš, da se lepše razporedijo po... Evo, pokrijeva nazaj. V posodi ni pa nič... Nobenega olja nisva dala, ne? Nič nisva dala. Ja, zdaj pa sam počakava, da se lepo popeče na eni strani, potem začinva. Ta čas pa lahko še nekaj drugega narediva. Mlin se mora zmočiti. Boš ti dal vodo? Ja, daj. To res ni težko delo, no? Grejo se malo kopat. Se mi zdi, da bi bila še žena ponosna name. A ne, da. No, pa mehnih mogoče premešava, da bojo vsi... Mokri, kaj velikih ni treba več. Glej, pogledava, kakšno je. Lepo se kadi, a ne da? Lepo se kadi. Tudi gledalci vidijo, ne? Tudi že lepo diši. A pogledava, kakšno je. Evo. A bo v redu tole? V redu, v redu. Jaz jih obrnem, pa nobene maščobe dodatne. Tukaj le imamo malo soli. Ene dva ščepca, lepo. Dva ščepca soli. To narahlo malo. No, malo bo veliko. To pa malo potiče. Jo, se znaš, gre. Fajn te gre. Ja, včas me tudi ženam, kaj ponuca. Tako da. Fajn, mene tudi. Je vredo, če je bolj začinjeno. Ja, sam imam kar rad, da ima... Je pa res, da se veš, pri družini moramo vedno malo paziti. Otroci imajo radi malo manj, jaz malo več. Žena pa nekaj sreden je. Mlin se še dala noter. Evo, super. Prej sva vino maknila, zdaj ga bova malo dala zraven. Lahko bi rekla... Do kusa, a ne da? Ja, nej plava piščanček, ne. Pa še juho. Ima malo take lepe zelenjavne juhce. Evo, pa sva zalila. Pokrovko dava nazaj in podušiva. Evo, končano je. Super. Tole dava dol, pogledava, če je v redu. Lepo je zadišalo. Enkratno, evo. Zelo simpatična pojedina. Imava tudi še neke omake, da lahko malo zalijeva, da bo bolj sočno. Lep.
pa vinček noter. Aha, pa juha. Ja, ja. Ja, dobro. Dobro, dobro, dobro. Dava dve veci petršilja. Takole. In dober tek.